Obstoječe stanje med taksisti zagotovo ni dobro, to je prekarizirano delo, je težko delo in je zagotovo podplačeno delo. Minister Vrtovec pa si želi, da bi bilo še hujše. Še več prekarizacije, še več SP-jevcev, na zadnje platforma Uber ni neka platforma, ki bi delavce neposredno zaposlovala, ampak se celo izogiba tem obveznostim, zato so recimo šli taksisti oziroma vozniki Uberja v Veliki Britaniji, v Londoni tudi v tožbo in so to tožbo dobili. Marsikatera mesta v Evropi so Uber kratko malo prepovedala. Sofija, Frankfurt in tako naprej. Iz države ga je vrgla tudi Danska. In sicer ne na način, da bi ga prepovedala, pazite to, samo zategnila in dodelala je regulativo in isto sekundo, ko Uber ni več mogel izigravati zakonodaje in podplačevati delavcev, je iz države odšel sam. In tudi danes bi lahko v to državo, v Republiko Slovenijo, prišel, če bi želel spoštovati obstoječe delovske standarde, pa tega noče. Zato je očitno najel ministra Vrtovca, da mu napiše specialen zakon.